smo nad Lago di Maggiore. Tukaj imamo rok najnovejšo Alfo 700, ki se je predstavila včeraj na tiskovni konferenci. V isti poziciji, ko če kamero držimo vodoravno, predvsem pa vsi gumbi, ki so na samem držalu, so v isti poziciji, ko če kamero držimo vodoravno. Torej, imamo vse te gumbe v enaki poziciji. Seveda pa lahko dodamo tudi dve dodatne baterije. 12-milijonsko tepalo, čeprav nam tega v bistvu nihče ne potrdi ali kakorkoli reče, pa smo nekako seveda to tepalo je enako kot v Nikonu D300, torej Sonyjev proizvod, C-MOS tepalo, ki je zadosti kvalitetno, predvsem pa nam omogoča v nadaljevalnem procesu, da se izognemo kar precej šuma, torej tisto, kar smo zdaj poskušali, tako rečemo, da je kar realna ločljivost je tam okrog 600.000 točk, je pa primerljivo nekako z ločljivostjo 720 točk. Same izboljšave so še tudi v sami funkciji Super Steady Shot, torej v funkciji stabilizacije slike. Dodali so še poseben custom gumb, s katerim lahko nastavimo lastne nastavitve, in pa kar dost ostalih zanimivih funkcij. Ena izmed njih je tudi možnost direktnega priklopa na novo Sonyjevo HD TV, tako da so naredili tudi en nov sistem foto HD in kvaliteta slike je zares odlična na sami televiziji, tako da Sony prihaja tudi na to novo lastnost. Ostalo, kar so še dodali, izboljšali, je tudi sam zaklop. Zdaj zdrži preizkušanje za 100.000 proženj, torej so dobili res kamero za napredne fotografe, ki si želijo več. Tako kot že prej, Zeiss prispeva kar nekaj kvalitetnih objektivov. Novi so pa še tri objektivi, ki bodo kmalo na trgu, in pa seveda tudi vsi ostali objektivi, ki so že v tem rangu, kot jih imamo, torej cirka 21 objektivov. Torej, za enkrat kamero še nisem to preizkušal, da bi lahko rekel kaj več, torej to v nadaljevanju, ko bo res kamera pri nas in ne bomo lahko dodatno preizkušali. Danes pa bom naredil kar nekaj posnetkov pod različnimi pogoji, tako da bomo probali potem v nadaljevanju v kakšnem tistem pravem preizkusu povedati pa napisati kaj več. To za enkrat.